izjava o omejitvi odgovornosti. Hvala za uporabo teh vsebin. Zvočni opis sta uredila Martina Canestrari in Eliza Perego z oddelka za pravo jezikovne interpretacijske in prevodne študije Univerze v Trstu. Pripravo zvočnega opisa je podprl raziskovalni sklad FRA 2015, dostopnost prek prevoda, muzejski zvočni opis Univerze v Trstu, ki je sredstva podelil Elizi Perego. Za sodelovanje se zahvaljujemo Loreti Seki iz Taktilnega muzeja Anteros v Bologni. Prevedel in prebral Miha Zor.